sve dobro, tako, slabi stvari treba neći tu nikad dobro, ja pravilno. Crpan ti svjetskih prvenstvih, slovenska reprezentanca, svi vi ste sadeluje od samnega začetka, se pravo od leta 1993. Nek se pravzaprav zdi logično, da gremo vedno više. Šli smo se, ja prišli smo v štaj finale po Kalešom Pipanom, prvič na svetovno prvenstvo, zdaj smo bili prvič v polfinalu. Mogoče vprašanje za Rada Zobka, ki seveda, svi vi ste spremno po tankosti, mislim, da slovensko košarko, ne samo zaradi zinov, tudi sicer, kaj bi rekli? Slovenska košarka bi zdaj korak za korak vedno više. Bo v Turčiji še više. No, jaz napovedi ne bi dal v tem smislu, ker je zelo težko odgovoriti prvič odvisno od tega, kako bo zdaj strokovni štab v to stavo isto kot je bilo. Potem po drugi strani, kakšna bo udeležba, kdo od teh fantov, ki so bili zdaj, bo prisoten, kdo od teh, ki zdaj niso bili, pa bomo razdravljen, mogoče kdo te, ki so bili, ne bo. Se pravi, te stvari je treba prepustiti, treba počakati konc sezone. Mislim, da je zelo pomembno, da se pogleda, kakšne sezone bodo imeli fantje, ki so reprezentanti za seboj, ker mislim, da je zelo neposredna korelacija med odigrano sezono in potem od Evropske prvenstva. Če pogledamo, kdo je igral dobro na Evropskem prvenstvu, so bili to igralci, ki so imeli tudi dobro sezono za seboj. Se pravi, praktično je nemogoče nadoknaditi celo leto v tistem mestu, ki je zelo objektivno merilo že sezona, po drugi strani so seveda poškodbe sestavni del športa in od tega bo zelo veliko odvisno naslednja sezona. Jaz bi samo toliko na to sezono, jaz ne bi toliko govoril, tema je medalja, ne medalja, bi bilo mogoče doseči seveda v tistem trenutku, ko se je razpletlo in smo mi uspeli pričati s Hrvate in so po drugi strani igrali Španci, Francozi, Grki, Turki. Se pravi, smo imeli nekako odprto to sesto do srebrne medalje do finala. Po drugi strani, tako da je rekel Vanzo, zelo lahko bi se zgodilo, da ne bi šli niti čez Hrvate, se pravi, ne bi šli čez četrtfinale finale. To je veliko čejo. Neke stvari na tem prvenstvu so drugačne od prejšnjih prvenstv. Za me je predvsem ta samozavest, katero se je šlo v priprave, v celotni projekt reprezentance in Evropske prvenstva, bil drugačen od prejšnjih let. Se pravi, šlo se je odprto, odkrito z ambicijami, da se osvoji medalja. Že konkurenti, s katerimi smo se srečali pred prvenstvom, so bili praktično najboljše, kar se da zbrati. Se pravi, tu ni bilo nobenega skrivanja, če se spomnite, včasih smo igrali z nekimi reprezentancami, ki je bilo boljše, da verjetno igramo s klubi, kot pa s tistimi reprezentanci, se pravi, ni bilo nobenega skrivanja, šlo se odprto, frontalno v to bitko, to je ena nova kvaliteta. Po drugi strani smo prvi zmagali eno tekmo, ki je bila biti ali ne biti, se pravi, četrt finale. Čisto neka druga zgodba, neka druga psiha je igrati skupino, kjer imaš neko pravico do napake ali izločilni boj, se pravi, knockout sistem je čisto nekaj drugega kot in tu smo naredili, bi rekel, največji premik, to je ta kvalitetni preskok od prejšnjih sezon. Sama potem, se pravi, definitivno smo imeli idealno prikoviti naprej. Dejstvo je, da smo imeli eno od nekaterih zelo dobrih okoliščinah, ki so se zgodile, smo imeli tudi eno zelo slabo. Mi smo morali igrati na vso moč od prve tekme. Glede na to smo imeli grupi Špance, smo imeli grupi Angleže, ki so bili na srečo brez NBA igrača, smo imeli Srbe, je bilo zelo, zelo delikatno. Ni bilo vseenosti, na kjerem mestu smo in ni bilo vseeno. In ni bilo tako jasno, da bomo šlo šli čez kvalifikacije. Se pravi, mi smo od prvega dneva morali igrati na vso moč. Če gledamo Špance, če gledamo druge reprezentance, Hrvate, so igrali praktično za 50% moči. Španci so se praktično začeli ogrevati na evropskem prvenstvu. Pustimo zdaj sojenje, pa to, ker so jih sodnike reševali, kar nas ne bi, ne, da bo pomote. Se pravi, mi nismo mogli v neko taktiziranje, pa se šparati za potem, da bomo potem mogoče igrali najboljše četrt finale. Prej, glede na vse te okoliščine, mislim, da je za pohvaliti ta projekt letošnje Evropske prvenstva, mislim, da je dal neko novo kvaliteto, ali jo bomo nadgradili, je pa odvisno od teh stvari, ki sem jih prej omenil. Se pravi, od poškodb, od sezon igralcev, od strokovnega štaba, od vsega drugega, kar se bo zgodilo, od menadžiranja reprezentancije, ki mislim, da je še največ zanadil. Hvala. Goran Jagodnik je seveda bil na Poljskem, da je ta uvod, to je naše sočne povarjanje, pač še vedno rezan na Evropsko prvenstvo na Poljskem.
Sve on meni zapate, reče, to ne isto velik uspeh, otim sploh, niče ne dvomi, niče o tim da govori. Tu ne o tim da projekt, ki ga je zastavila košarka, kad je Slovenija, ni bil dober. Ampak ta vprašanja, recimo, ti smo ljudje, ki zničijo, Miška so gotovo na mestu in tudi razmišljajo o tem, da bi lahko šli više, tudi morajo biti na mestu. Zakaj pa ne? Kaj mislite, Igor? Ja, ja, prvi vse pozdrav. Vse se strinjam, kar ste vi se povedali. Je pa res, da, kot je Rado povedal, mi smo prvega dne, ko smo se zbrali že na Rogli, s ciljem šli na to medalje. Potem, ko tega nismo dosegli, bo veliko razočaranje v Rogli. Mislim, zgodovinski uspeh je to četrto mesto. Težko je ponovljivo in kot je dosti faktorjev, kaj bo čez dve leti ali pa čez eno leto v Turčiji. Mi smo bili vsi razočarani, ker smo vedeli, kaj smo imeli, kakšno priliko. Normalno je, da ta športnik teži do te medalje. Mi smo bili zelo blizu, falilo nam je malo. Zdaj, kaj je falilo tu, ali je to, da smo bili težka skupina, mislim, devet tekem, škoda, vse se nabere na koncu in ti zmanjka ta ena žoga, en skok. Tako da, je pa res, da, tako ste vsi povedali, da vse stoji, ampak vsi čez 2-3 mesece vsi bomo to pozabili, kaj se dogajalo. Slovenija je bila četrta, zakaj ni bila višja, pa zakaj je bila tako visoko, je pa zdaj dosti vprašanje. Ne, kaj bi še povedal, tako da mi smo poslali šli kot jaz gledam za oči igralcev. Mi smo dali, mislim, ene najtežjih priprav skozi. Od začetka testiranja tu na fakulteti za šport, pa potem čez Roglo in Kranjsko Goro, ko so začele tekme, bo to vse dosti lažje, mislim. Zdaj, zaradi tega, kako smo šli skozi, je bilo potem takšno razočaranje znotraj nas dosti večje. Jaz upam, da čez eno leto, ko se bomo ali se bojo, se skupaj, se bo začel projekt, kot je rekel že Vanzo, se je začel za Turčijo. Ko se bo to začelo priprave, upam, da bomo v najboljši sestavi in da bo to nadgradnje vsega. Je pa zdaj res težko in nezahvalno napovedati, kaj bomo mi naredili v Turčiji, ker se še ne ve ni trener, ni igravci, ni strokovni štab, ni nič, tako da se dosti vprašajo. In kot je gospod Lor povedal, je še sezona pred vsemi in se lahko zgodi marsikaj. Tako da jaz bi tu zdaj predal komu drugemu, da to je isto, kar smo mi igralci čutili po polfinalu in potem po tekmi za tretje mesto. Je pa edino, kar bi lahko povedal, mislim, lahko bom povedal, da je pa velika po tekmi za Hrvaško, nismo imeli časa, da je proslavili za tekmi, da bi uživali v zmagi, ker premalo cajta za slavlja, pa vse, da se počutiš zadovoljnega, ker naslednji dan se čaka tekma, tako da to je edino, kar bi izpostavil, ko smo mi vsi med sabo se pogovarjali. In potem z ene euforije, v petek zmagaš, gledaš v polfinale, potem sobota, zdaj polfinale in razočaranje, ki ga je težko opisati, tako da. Ampak če potegnemo črte, potem lahko smo zadovoljni s tistim, kar sem pokazal. Medalja je pa ostala samo želja.